Nedavno so v Mariboru v galeriji hotela Betnava odprli likovno razstavo Pridih Dolenjske. Mariborčan Rajko Ferk, ki upravlja z dvema galerijama, je k sodelovanju povabil Dolenca, Vido Praznik in Zdravka Červa. Rajko Ferk ni samo slikar, ampak tudi galerist, pisec aforizmu in humanist. Za sabo ima že več kot 200 razstav, organiziral je 10 mednarodnih kolonij, ki se jih tudi sam rad udeležuje. Posebno veselje mi je, ko razstavlja pri meni dobri prijatelji, tako je Zdravko Červ, Vido Praznik, praktično se poznamo preko Facebooka in njene stike so mi bile zelo zanimive. Zdravko Červ je Dolenjec, kjer je bil tudi rojen. Zaradi naravnih dolenjskih danosti in topline ljudi je čustveno navezan na njo. Vedno znova upodablja značilne lepote tamkajšnje mehke krajine, vedute njenih krajev in tiho krko s pritoki. Uporabljam različne tehnike, vendar mi je v bistvu najbolj pri srcu akril, predvsem akril na platnu, pa veliko delam tudi v zadnjem času, predvsem ali pa mogoče v zadnjih letih, z akvarelom na papir. Razmeroma obvladam tudi druge tehnike, oziroma se občasno v njih preizkušam, vendar zaenkrat se držim tega akrila in akvarela. Červ ima za sabo 15 samostojnih razstav, sodeloval pa je tudi že na več kot 150 skupinskih razstavah. Od teh skupinskih razstav pa jih v bistvu skoraj ne bi mogel našteti, oziroma jih ne vodim neke evidence v tem smislu, mislim pa, da jih je bilo vsaj 150. V skupinskih razstavah sem razstavljal med drugim tudi v tujini, na Hrvaškem, Madžarskem, Avstriji in tudi Nemčiji. In kateri od slikarjev mu je najbližji? Od teh slavnih slikarjev je meni v bistvu najbolj pri srcu Van Gogh. On je bil dost intenziven in samostojen slikar, ki je bil v bistvu nekaj posebnega in ta mi je za vzor. Na razstavi sodeluje tudi Vida Praznik, ki živi in ustvarja v Novem mestu. Na ustvarjalno pot se je podala pred 20 leti, ko je s fotoaparatom začela iskati motive v okolju in naravi. Iz fotografij in hitrih skic zdaj nastajajo njene slike na platnu, grafike, v zadnjem času pa tudi akvarelne stvaritve. Drugo desetletje se nekje ukvarjam z umetnostjo. Najprej je moja pot segla po fotoaparatu, nato so se začele mešati barve. Vedno nadgrajujem, se udeležujem raznih tečajev. Rada bi nadgradila svoje znanje. Prvo samostojno razstavo je imela v Krki leta 2012, kjer je tudi zaposlena, razstavljala pa je tudi v Gabrovki in Šentrupertu. Sodelovala je tudi na številnih ekstemporih na Dolenjskem pa tudi v Mariboru. Zanimiva je tudi zgodba, kako je v svet slikarstva zašel Rajko Ferk. Pred približno 15 leti je namreč prenehal kaditi. Denar, ki je bil prej namenjen cigaretam, je začel dajati na stran in se po letu in pol odpravil v trgovino s slikarskim materialom. Nakupil vse po vrsti, niti nisem vedel, kako se kaj uporablja in začel slikati. Prvo sem delal akvarele, vedute mest, potem pa sem počasi prišel na akril z slikarskimi lopati, pravzaprav ne z slikarskimi lopaticami, kar z navadnimi špohti. Pri meni je abstrakcija. Začel sem z realizmom, ampak tisto sem se hitro naveličal, tako da zdaj praktično 12 let delam na svoji tehniki. Zdaj sem prišel iz navadnih teh špohtlov, pa slikarskih lopatic, na gumijaste lopatice. Dolenjsko obarvan večer v štajerski prestolnici je svojo poezijo obogatila Mariborčanka, ljubiteljska pesnica Vesna Črnjavič. Razstava Pridih Dolenjske bo sicer na ogled do petka, 8. januarja.